questo è un po' se sì, è mia colonia. E poi, mi ha trovato qua. Piangemo poi ogni dalle jesti in pisto vuoto, nemo per il letto, che chiarca. Del mio onni. Perfetto. Del mio onni, pito. Ieri, tu dai. Per lui, vero? Ja. Biga, moraš ga spomnet. Spomnem pa se, da je blu. No, ti ga lepo spomni, reci, Boštjan, rad bi malo pil. Pa ti bo z veseljem prinesel, veš. Če mu boš ti povedal, da si žejen, bo on tebi z veseljem prinesel. Kdo? Boštjan. Kaj? Ja, samo treba mu je povedati. Se pravi, jaz, ker sem vedno kot če je to ponujem, da bo popil, nisem ti skomodaje, ne? Ti si to danes tukaj, zato da se osiguraš, da mu dajemo takih odmetnih, da se ne dal za čaj. Uglavno si pa ti tistega filma na tak način, da se dal. Se pravi, danes smo mu igrali z tekočino. O čemu govorite na jesku? Ne vem. Vem, sem jaz pa vem. Jaz se ne bom obajal igrati. Jaz se nisem prišla, sem kregat. Oba skupaj delata. Jaz se nisem prišla kregat. Jaz se ne. Potem pa reči tiho. Uživi. O čemu? Tukaj imaš moža, pa bod normalno z njim, te par minutke si tukaj smo prišli, da smo z njim, ne pa da se bomo kregali. Jaz se nič ne kregam. Skus. Vidiš, samo tako je vsak dan. Vsak dan je tako, je. Jaz se ne smem poglasiti. Pa je vse narobe. A ti je kaj vroče? Kaj? Če ti je kaj vroče? Ne. Ni? Ni. Povej, če mu kaj ribe še ljubi. Povej, če mu kaj ribe še ljubi. Ne vem, ne. Maš kaj v planu, da bo prijel zrita se kaj? Ne vem, če je kaj pa kak, pa kakska riba. Boštjan, ob šestih bojo dal oni tekočino in hrano. Ne dajemo tu, da mu ne bo želodec razneslo. Ne, on bo kozlov bliz daj za lepede. Bliz daj, jaz tudi bom kozlov za lepede. Boštjan, jaz te prvo sam. Meni gre na kozlanje. Prav. Na kozlov. Pa bluhu, kozlaj tako pa. Ustal sem. Ne dajemo več tekočine, te prosim. Kde je ustal? Koliko tekočine pa je tukaj, pa je tukaj. Koliko je pa prej bilo? Pol kozarca. Prej je bilo polovica tega, takole. Takole. Ja, in kaj je to? To je več kot ena tista brizga. Te prosim, nehaj. Kaj ti prideš tukaj samo zato, da pozeraš, da mu daš češ nekaj pil, da je vse nič ne dobivaš nič? To je vse kaj. Te prosim, nehaj. Čak. Ti po srani se. Daj te hiter, oče se nekaj duši. Oče se duši, daj te hiter posrani. Si? Si? Ajde. Hitro, ako se duši. Smrti, ja. Svoje.
Je dobro. Še nikdar nismo da me tako dolgo časa. Vse je v redu, kako ja? Ne, v redu je, v redu je. Ja, on mi je povedal, da sem ušel. Hvala lepo vam, hvala za pomoč. Kašlak je začel, pa ni do zraka. Kaj, ja, kaj ste mu dajali jesti? Piškotke ste mu namakali? Ne. Jaz sem mu čaj dal. Jaz sem bil tisto mu čaj dal. Ne mu nič daj, prav? Rajš nič ne, puste na meru, prav, zato ima gospod tudi pet. Hvala. Je dobro zdaj. Ni problema.